naloge niste upravili. Ste padli. Moja odločitev je končna. Danes nagrade ne bo. Se vidimo. Adijo. Adijo, srečno. Adijo. Na, Tomzel, da boš imel za čike. Čike, ful gadi. Zihar sem malo razočaran, da smo naredili naloge, vse konc koncev ne dobimo zdaj nagrade, ampak po vsakmu dežju posije sonce, tako da naslednji teden moramo plniti roke še bolj kakor ta teden, precej bolj, pa da naredimo nalogo, pa se konc tedna veselimo. Jo, pač kaj naj povem? Kaj pa lahko naredimo? Več kakor delati je nismo mogli. Kaj bo zdaj se že očanila, tako kot fantje, bolj me briga. Če Nada ni zadovoljna s tem, kar smo naredili, pa bomo še tele dile dal na tal, da bo res narejen na pol. Na, pa ne vse zgnije, p***. Si mislim svoje. Pa ti, a rušijo. Če pa je kaj, je pa na pol. Ej, na pol delo smo naredili. Meni je smešno vse skup predvsem to, da se tok sekirajo, tok ene slabe volje vržejo ven tekrat, ko vejo, da je en del krivde na nas. Džabe, da smo vozili drva, lobi še ta ten, da vozili drva, pa bi si lepo razporedili. Lepaj te, Ida, kje v čoša, kje vam tle bil? Aruš. Je dosta zmetala dile, pa drve, pa vse. Ajde, ko nas butla naredijo, sam ko naredijo, ne bo butla. Aš, ne more svoje kože. Zdaj bo cel vojgi v streh, jaz vem, da pač drva so bila ful težka, ampak tudi druge naloge so bile težke, pa so se boljš naredile.